Gospod minister, kaj ugodni ekonomski kazalniki pomenijo predvsem za slovensko gospodarstvo? Ja, zagotovo smo uspeli obrniti vse trende navzgor in moram reči, da je zelo dobro tudi pričakovanje za letošnje leto do konca leta. Naslednje leto bo precej izziv, zaradi tega, ker se začenja nova finančna perspektiva in evropska sredstva, predvsem za investicije, bojo manjša. Vendar pričakujem, da se bo do naslednjega leta zelo okrepilo tudi povpraševanje, investicijsko povpraševanje zasebnega sektorja, pa tudi gospodinjstev. Glede na nekatere minuse in te priložnosti, ki ste jih omenili, kaj so glavne prioritete oziroma aktivnosti finančnega ministrstva? Ja, to so zagotovo reforme, ki jih moramo narediti na področju samih investicij, kot sem že omenil, predvsem z vidika izboljšanja kakovosti javnih investicij z večjim vplivom na gospodarsko rast. Na drugem mestu je odprava administrativnih ovir, predvsem na področju davkov, hkrati tudi izboljšanje poslovnega okolja in recimo na demografskem področju rešitev določenih demografskih problemov, s katerim je Slovenija izpostavljena, ker smo ena najhitreje starajočih prebivalstv. Seveda pa je kot glavni cilj finančnega ministrstva javnofinančna konsolidacija, skratka zmanjšanje primanjkljaja, letnega primanjkljaja, ki ga imamo, in tudi zmanjševanje deleža dolga države v bruto domačem proizvodu.